Kdo je z nami? Matej Puc. Živjo, Matej, čau. Z mano pa ena iz kirurškega oddelka, ne? Ja, jaz sem doktor Ira Ratej. Tebe se spomnim kot enega izmed igralcev, ki je imel najtežjo masko, oziroma precej zahtevno masko v predstavi Frankenstein, ki je zdaj na voljo na spletu. Povej mi, kako si doživljal to masko? To je bila ena specifična predstava, kjer je bila res maska nujno potrebna pač za ta lik tega izrodka in tega Frankensteina. Probavali smo različne variante in do koncu prišli do ene čist simple variante, da so mi nek tak lateks, da sem pol obraza imel sam zakritega, pa ves bel, kot da bi bil izbuto predstave. Pač to je bila tudi lekcija iz potrpljenja za mene, kar se tiče tega sedenja na maskirnem stolu. Sploh, ko smo iskali, je bilo to še več časa, ampak potem smo se pa malo rutinirali. Tako da sem pol mogel priti ene dve uri pa pol pred predstavo. Težji del je pol bil to spravljati dol, ker ta mastik s to lepilo se mi je vse posod leplo in to pol drgniti in vse to. Ko si imel to na glavi, a si to vrš čutil, da imaš na glavi, ali si potem v določenem momentu pozabil na to? Ne, veš kaj, ves čas sem vedel, prvič zato, ker je bila tak, da sem sam z enim očesom gledal in je že ta neka optika bila čist drugačna. Pol sem vedel tudi zato, ker so bile tudi težave s to masko, da se mi je vmes kaj odlepla, pa sem to jo, zdaj to videl. Ko bi približno pisal svoj delovni dan? Ko smo aktivni, je to pač tako, da jaz zjutraj vstanem, imamo otroke in sem bolj, je ravno fajn, da še imam eno urco pred vajo nekak časa, da se sfokusiram na vajo, da se malo pripravim. In pol imamo vajo od 10 do 2, pol domov, porihtati stvari, pojesti, in pol zvečer je ali vaja ali pa predstava. Tudi, ko si pred premiero, te vpliva na tvoje družinsko življenje, mislim, si bolj odsoten. Ja, odvisno od zahtevnosti pa. Če kakaj res večja vloga, pol seveda malo sem. Je pa res, da sem tudi z leti malo manj. Oziroma mi je celo malo lažje, da sem doma, da ne mislim pol top na to. Kadar delam, se mi ne hote dogaja, da ker sem doma, ne, se nenadoma začnem pogovarjati s svojim človekom in se zaslišam, da govorim replike iz teksta. A se to tebi tudi dogaja? Ja, tudi se mi to zgodi, kdaj celo pol izpadem noro smart in vse to, ker citiram nekaj iz teksta, ne, veš. Ampak so pa tudi kakve situacije, recimo ravno ta predstava, ko je bila 7 dni, ki je bila zelo taka življenjska in kazala vse te naše odnose, se mi zdi, da igram tam v eni sceni, kjer se partnerja z otrokom vozita v soboto na izlet in mislim, da se meni ta skoraj celotna scena zgodila teden pred premiero, ko smo se mi peljali pa imeli manjši spor v avtu. Se mi zdi, da se je šlo prav, zdaj smo odigrali v bistvu celotni sezon. Dialoge vadaš glasno, imaš sogovorca ali se pogovarja s steno ali s kom? Prva faza je zelo tiha, da se tiho učim, niti ne tako, da ga na glas govorim. Pol počasi, no, se mi zdi, da ga v nekem pol glasu, čist glasno, tako kot bi ga na odru, ga redko, se mi zdi, da ga pol to sam na odru. Zdaj si imel zelo dolg monolog v 7 dni, izjemno zahteven. A to doma, ko vadiš, preden priješ, ali pa tudi v teatru govoriš glasno, ali pa vglasno? Pol glasno. Polglasno. Tu imam skozi en isti ritual, da recimo na to predstavo grem vedno peš od doma do teatra, sprej, ko je predstava in se po poti se mi lih izide, da ga po poti ponovim. Zdaj, ki smo vsi ujeti v 4 stene svojih domov, kako pa zdaj doživljaš te, kaj počneš? Porihtal sem vrt, kar so sosede zelo veseli, pa se mi zdi, da bo to sploh eno po karanteni eno obdobje, ko bojo vse omare v Sloveniji pa po svetu zelo pospravljene, poštimane. Ti delaš za šolo zdaj, ti imaš le šolajoče otroke? Ja, jaz imam eno, ki jo pač bolj ali manj uspešno prosim, če gre sama narediti. Ta mala pa je še v vrtcu, tako da tam še ni treba. Enkrat v enem intervjuju sem brala, da si preden si šel predavati o igri enim dijakom ali kako nekajem, da nisi celo noč spal pred tem. Ja, veš kaj, tista noč pred tem je bila res grozna, zato ker se mi zdi, kaj če imam s njim sploh povedati. Ker se mi zdi, jaz smo mi sploh težavo artikulirati o svojem delu, kako, kaj pa to. In se mi zdi, da itak je brez veze to razlagati, zato ker edino, kar jim lahko povem, je to, da je igralec že v njih, kar se mi zdi tukaj lahko en pedagog počne, da jim malo odpira ali pa malo usmerja. Se mi zdi, da to kot tako se ne da nekak
naučiti, se mi zdi. Vi imate vsi družine, ti kot očitno si tudi sosedom, tle mislim si vrt preštihal. Pa, ne? Ja, ja. So ljudje, ki nimajo vrta, ki nimajo družin, kaj naj ljudje počnejo? Nič. Ja. Daj, bodi samo, bodi. Pa se ti bo že zgodilo. No? Mm. Se mi zdi, da te je malo tudi, da je lenoba tudi sprožilka marsikatere ideje. Kadar posnameš film, a ja. Se gledaš pol, kaj je to na sporedu, kaj vem, da se gledate ja. V monitorih, kadar snemate, ne? To se ne, ampak pol pa ja. V bistvu mora nekaj časa preteči, da dobim distanco do tega. No? Čisto iskreno, pri vseh stvarih, ki jih posnamem, da najprej prva izkušnja je katastrofa, in pol, pol še ena malo boljša, pol pa če, ko, čez nekaj časa pol pogledam, pa v bistvu vem, da se vreda. Ja, ali, ja. Pa, ali pa da ni, no. Pač pa iskreno povem. Kaj je za te bolj uznamirljivo? Vaja ali predstava? Vaja, absolutno. Meni je v bistvu najlepši momenti, recimo, da res uživam, je to, ko se na eni vaji, ko je ta moment, veš, ko se na eni vaji zgodi nek preboj. Jaz sem neko sicer vodilo sam pri sebi, da se mi znotraj sebe, no, da se mi na vsaki vaji mora nekaj malega zgoditi. Čisto mikro stvar. Ker ko sem bil mlajši, sem bil ta ne, piflarsko strogo točno tako in skozi sledenje točno isto. Pol pa sem odkril to svobodo tega, male, jaz temu mali tunelček rečem, da nimaš stvari zacementirane čisto. Ja. In potem je lahko tudi vsak večer znova stvar sveža, nova. Uh-huh. In je pol spet ta užitek, ki se pol lahko ponavlja tudi čez predstavljam. Ampak to za ta tunelček, to pa govorim sam za v izvajanju tega. Ne? Se pravi, da probavaš, da si upaš probavati tudi znotraj predstave. Zdaj seveda, če je predstava, ki to omogoča. Ne? Za vas publika, recimo na vseh 25 ponovitvah, ki jih pri nas imamo, a je to monolit ali jih nekako znate, mislim, čutite, da so drugi in ali to vpliva na to, kako igrate? Seveda začutimo vsako publiko drugače, tudi mi smo vsak večer drugače razpoloženi, ker kdaj lahko imaš tudi napačno dojemanje tega. Ne? Spravi, če je kdaj ena publika v bistvu zelo tiho, pa se tebi zdi, unične reagirajo, v bistvu pa zelo pozorno spremljajo, ne? Pa imaš ti druga, tebi se pa zdi, kot da nič, v bistvu so pa tok zraven, da zato ne nastane taka, taka tišina. Ne? Ja. Seveda mi začutimo, ali pa sploh recimo, če se ti je na, eni, ne vem, na eno šalo, so se ti večer prej smejali, pol že kjer malo pričakuješ, da se ti bojo na to, pa se ne, pa pol, zakaj pa zdaj, aha, okej. Okay. Čar je to, da ne vemo, kaj oni doživljajo, da tudi te naše, vse to, kar se nam dogaja, vse te nijanse, pač, to je čar, da je neke žive stvari, ne. A te kdaj zanima, da bi postal režiser ali pa ali te zanima pisati tekst? Najboljše bi mi bilo, da bi si sam napisal, odrežiral in odigral top shit predstavo. To je v mojih sanjarijah, ne. Ampak pač moje te talenti so pač malo omejeni in mislim, kar se pisanja, to sem si že rekel, da to ne speljem skupaj. Kar se pa režije tiče, pa verjetno bo sleko prej prišla ena točka, ko bi me zanimalo, se tudi s tem spopasti, ampak še nisem tu, se mi zdi. Kaj se ti zdi, da je bolj pustolovsko oziroma bolj nevarno življenje? Živeti kot Ljubljančan v Mariboru ali kot Mariborčan v Ljubljani? Večji izziv je kot Ljubljančan v Mariboru. Jaz sem se pa kar hitro tu asimiliral, no, se mi zdi. Kadar igra Olimpija pa Viole, navijaš za... Maribor, ja. Pa Maribor, absolutno. Absolutno. To ni debate. Katera je tvoja najljubša beseda? Kaj pa vem? Kuli. Zdaj mi je padlo na pamet, ne vem. Katera je tvoja najmanj ljuba beseda? Puli. Kaj te vzburi? Ženska. Kaj te odbije? Smrad. Kateri zvok ali hrup imaš rad? Smrčanje moje hčerke. Katerega zvoka ali hrupa ne preneseš? Smrčanje mojega fotra. Katera je tvoja najljubša kletvica? Mater. Kateri poklic, razen svojega, bi si želel upravljati? Arhivar. To, da meni daš, no, se neče se prav reči arhivar, ampak to, da meni daš en kup papirjev, ki jih je treba smiselno zložiti v nek red, je tudi blizu tega, kar me vzburja. No, to. Res brezheca. V katerem poklicu si ne bi želel delati? Ma, politik ne bi bil, no. Če nebesa obstajajo, kaj bi si želel, da bi Bog rekel, ko bi ti prišel pred nebeška vrata? To pa se jaz spomnim, ko so Roberta De Nira vprašali na Actor Studio in se mi zdi, da je najboljše odgovoril in bom jaz enako odgovoril. On je rekel, the first, he's got to explain a few things. Meni se zdi, da je to ta prava. Yeah, yeah, okay. Da če je Bog, pol ima najprej moral razložiti par stvari. Ni bolel, ne? No, ni bolel. Ajde, čau, hvala.